torre a Moemelia, se crede. In danes bo govora o črni smrti v Italiji. Zdaj, seveda, ko govorimo o črni smrti tukaj, mislimo predvsem na izbruh kuge, ki se je v svojih različnih oblikah širila torej med letoma 1346 in 1453. Vsekakor pa gre za fenomen, ki je pustil globok pečat v kolektivnem spominu celotne Evrope in širše. No, zdaj Italija, oziroma območje, ki si ga danes razlagamo kot italijanskega, pa ima že določeno preteklost z epidemijami. Podobno kot danes koronavirus, je tudi črna smrt nikako ni prizanesla sredi 14. stoletja, saj je bilo območje Italije eno izmed žarišč okužbe. Čeprav se koronavirus in kuga razlikujeta že v svojem jedru, prvi namreč virus, druga pa bakterija, pa je odziv na pandemijo med ljudmi v velikih segmentih podoben. Namreč med prebivalstvom zavlada panika. Torej, kuga se prvič pojavlja na Siciliji oktobra 1347, oziroma bolj podrobno pojavila se je v Messini na severovzhodnem predelu otoka. 3 mesece kasneje, v začetku leta 1348, pa se je potem razširila še po celini. V mesinsko pristanišče naj bi jo domnevno prinesle genovežanske ladje, ki so bile na poti iz Krima proti Genovi. No, seveda, kuga se je dokaj hitro širila po mestu, zato je med prebivalstvom, torej med prebivalstvom Mesine izbruhnila panika. Gre vsekakor za naravno reakcijo, ki pa je povzročila beg prebivalstva na podeželje, na jug Sicilije, kamor so ti ljudje potem samo še dodatno zanesli kugo. No, prve žrtve so se pa malo potem začele pojavljati tudi v Kataniji, južno od Mesine. Torej, reakcija ljudi vsekakor ni presenetljiva, saj prebivalstvu ni bilo povsem jasno, kako se bolezen širi, poleg tega pa govorimo o svetu, ki je bil močno prepojen s krščansko kozmologijo, zato je bila božja jeza poleg raznih naravnih oziroma nadnaravnih pojavov pogost interpretativni ozorec med srednjeveškimi avtorji. Panika in strah pred okužbo pa pogosto privedeta tudi do nestrpnosti in posledično do stigmatizacije okuženih oziroma prebivalcev okuženih mest na splošno. Gre za dokaj univerzalni vzorec, ki ga lahko pogosto zasledimo tudi v trenutni realnosti v zvezi z koronavirusom. Podobno pa se je zgodilo tudi že v 14. stoletju na primeru kuge, ko prebivalci mesta Katanije domnevno niso želeli govoriti oziroma niso želeli imeti ničesar z nobenim človekom iz Mesine zaradi strahu pred okužbo. Tukaj torej ne gre za nepričakovano reakcijo. No, iz Sicilije se je črna smrt nato razširila pa še na Sardinijo, na Korziko in v južno Italijo, pa seveda poleg tega tudi v Severno Afriko in Iberski polotok. Ker je okužba potovala po konvencionalnih trgovskih poteh, so bila med prvimi prizadeta prav obmorska trgovska mesta. Posledično so bili glavni trije centri, s katerih se je širila kuga, prav Sicilija, Genova in Benetke, kjer se je črna smrt pojavila januarja 1348. No, glavna izhodiščna točka za širitev okužbe v notranjosti Italije pa je bila Pisa, in sicer na zahodni italijanski obali, odkuder se je potem bolezen dalje širila še proti Rimu in Toskani. No, zagotovo so bile eno izmed najbolj prizadetih italijanskih mest prav Firence, ki so po razsežnosti epidemije in po psihološkem efektu delno primerljive s trenutnimi razmerami v Bergamo. Namreč dogajanje v Firencah tekom črne smrti nam dokaj lucidno opiše Giovanni Boccaccio, in sicer v uvodu svojega dela Decameron, kjer avtor na bolj intimni način prikaže, kako je bolezen posegla v življenje mesta in njegovih prebivalcev. Torej, po Boccacciu naj bi v Firencah zaradi črne smrti življenje izgubilo približno 100 tisoč ljudi, kar je v določenem segmentu zagotovo pretirano. Vsekakor pa se moramo poleg tega zavedati, da ko pride do govora o demografiji, postane stvar spekulativna, saj viri niso statistične narave, obenem pa so avtorji uporabili število umrlih kot narativno strategijo, s pomočjo katere so regulirali dramatičnost dogodkov, ki so jih opisovali. Kakorkoli že, tako kot v Firencah, naj bi domnevno tudi v Benetkah umrlo okoli 100 tisoč ljudi. Da se je okužba razširila tudi v Benetkah, ne preseneča, saj je trgovina glavno prevozno sredstvo kuge. Bodi si preko podgan, ki so prenašale bakterijo, bodi si preko ljudi, ki so bili že okuženi. Benetke pa so takrat seveda predstavljale najpomembnejšo evropsko pristanišče, preko katerega je potekal transfer dobrin z vzhoda. Tako da v Benetkah je zaradi tega
domnevno umiralo po 100 ljudi na dan, kar se zdi dokaj verjetna ocena. Kako pa so reagirala posamezna mesta? Zdaj, ta so namreč sprejemala različne ukrepe za preprečevanje širjenja okužbe. Namreč ti ukrepi oziroma večinoma so bile to uredbe, so pred izbruhom večinoma zadevale nadzor nad prometom za ogroženimi območji in seveda nad imigracijo prebivalstva. Po izbruhu bolezni v posameznih mestih pa so se pogosto nanašali na pokopavanje ljudi, ki so seveda umrli za kugo. Predvsem seveda se je šlo za prostor pokopavanja. Namreč oblasti so se prizadevale, da bi umrle pokopavile na kar se da odročnih predeljih. No, seveda mesta so reagirala različno. Ena so ukrepe sprejela takoj, da nimo Pistoja v Toskani, kjer je bil promet z okuženimi območji nemudoma prepovedan. Druga, da nimo Orvieto v današnji Umbri, pa preventivnih ukrepov sploh niso aprobirala oziroma so se prepustila usodi. Čeprav črna smrt zaustavila velik del življenja v mestih, pa so bila ta prizadeta različno. Nekatera seveda bolj, denimo Siena, druga pa manj, denimo Parme in Orvieto. No, izmed velikih italijanskih mest je bil, z razliko od stanja danes, v primeru koronavirusa, najmanj prizadet Milano. Namreč v Milano so domnevno vse tiste, ki so imeli kakršnokoli povezavo s kugo, zazidali kar v lastne hiše. Kakršenkoli efekt je pač to imelo, na preprečitev širjenja kuge pa vsekakor drži dejstvo, da se je Milan uspelo izogniti usodi Firence. No, intenzivnost črne smrti se je po zimi 1348, torej dobro leto po prvem pojavu na Siciliji, zmanjšala, čeprav je v naslednjih letih še prišlo do manjših sporadičnih izbruhov. No, število življenj, ki jih je terjala črna smrt, je seveda spekulativno zaradi že prej omenjene narave virov, se pa domneva, da je umrlo nekje med 40 in 60% prebivalstva, kar pa seveda varira v prostoru, saj niso bile vse regije prizadete enakomerno. Zagotovo je bila izmed najbolj prizadetih prav Toskana. No, kuga pod vse pandemije je za seboj potegnila posledice, od gospodarskih do demografskih. Življenje se je šele postopoma stabiliziralo, razna mesta pa so skušala zmanjšati ta demografski manko, ki ga je povzročila kuga, z različnimi ukrepi. Kot primer lahko izpostavimo Sieno, ki se je relativno hitro pobrala po epidemiji in je skušala privabiti imigrante s podeljevanjem davčnih koncesij, da bi enostavno privabila ljudi in zapolnila ta demografsko luknjo. Kakorkoli že, še danes, ko pride do govora o črni smrti, marsikomu najprej pride na pamet prav Italija, bolj podrobno Firence, čemur je prispeval predvsem Boccaccio de Cameron. Se pa zdi, da bo Italija znova dobila močno asociacijo na bolezen, tokrat na koronavirus.